Ja, tako, dragi gledalci, jaz sem že nazaj, tokrat v družbi še ene čudovite damice, Majo Odelap. Živjo. Dobro jutro oziroma dober dan. Ja, no, Maja je že bila pridna tukaj v pisarni, lepo zjutraj, pred mano, tako da vse pohvale, Maja. Hvala. Ti nimaš težav očitno z jutranjim vstajanjem? Pa veš, da. Ja? Ampak se trudim. Se trudiš. Maja, ti si danes tukaj z namenom, da seveda spregovoriva najprej o samem tekmovanju za najharmonikarja. Kolice, ki se izteka. Tako. Imamo tri finaliste, povej nam kaj več. Najharmonikar oziroma tekmovanje se res izteka. V četrtek zvečer bomo spoznali tri super finaliste in sicer Matevž Sodič bo z nami, Gašper Cesnik in Urh Štifter. Vsi trije finalisti bodo še eno skladbo zaigrali in potem boste odločili vi, spoštovani in spoštovani, in izbrali najharmonikarja Golice tega leta, ki bo seveda nagrajen s čisto novo, ta pravo harmoniko Vox. Maja, povej, kakšna so pravzaprav pravila glasovanja, oziroma najprej mi povej, kakšna so pravila za tri glavne finaliste. Bodo igrali na določeno skladbo, na isto, bodo vsi isto skladbo preigravali, tudi peli morda zraven, ali pevske sposobnosti tokrat niso potrebne? Lahko izberejo tudi kakšno pevsko skladbo, skratka imajo proste roke, kar se tega tiče. Je pa res, da so omejeni samo z minutažo, skratka skladba ne sme biti daljša od 4 minut. Izberejo pa po lastnem izboru in odločajo samo gledalke in gledalci. Strokovna komisija je pred časom takrat izbrala finaliste, 12 smo jih spoznali skozi vse te oddaje Golica v živo in zdaj je čas, da se oddaja Golica v živo počasi poslovi in da seveda dobimo zmagovalca. Aha, pa še povej recimo, kako se je pa nasplošno prijelo samo tekmovanje, je bilo ogromno zanimanje, zdaj, ko ste dali že vse, če jaz lahko malo več o tem poveš. Zanimanje je bilo res veliko, glede na to, da je tekmovanje bilo organizirano prvič, da smo ga prvič torej organizirali, preko 70 harmonikarjev se je prijavilo, strokovna komisija je res imela težko delo, samo 12 jih je lahko izbrala in jaz mislim, da pravih 12 in spoznali smo jih že. Spoznali pa jih bomo tudi vse še enkrat, 12. junija. Kar se tiče, to je rekla si, 12 pravih je prišlo v polfinale, pa vseeno se ti zdi, da so ta pravi trije tudi v samem finalu, recimo po tvoji osebni presoji, ali se ti zdi, da je pač tukaj vseeno tisto, več ljudi poznaš, več glasov lahko oddaš? Sigurno, zdaj kdo se najbolj organizira, nekaj seveda štejejo tudi simpatičnost, predvsem jaz pravim, da si ljudem všeč takšen kot si, da se znaš znajti nekako pred kamero, da si natur, bi človek rekel. In to je gotovo štelo, seveda pa tudi koliko se bo kdo organiziral, koliko truda bo vložil samo glasovanje. Jaz verjamem, da bodo naši harmonikari dali vse od sebe, vsaj kar se pred kamero tiče. Potem pa malo je že v njihovih rokah, veliko pa, oziroma največ pa od naših gledalk in gledalcev. Pa si kaj v kontaktu s finalisti? Ja, zdaj smo jih obvestili, da se vidimo v četrtek, vsi so svoj nastop potrdili, skratka vsi trije, Matevž, Gašper in Urh, jaz verjamem, da že pridno vadijo. Malke treme, si kaj poprašala? Prav zanimam, jaz kakšno skladbo se bodo predstavili. Tudi mene, jaz so ti že kaj rekel, so ti kaj rekel, Jon, Maja, dej svetuj mi, pišu, kjera najbolj žge. Samo Gašper mi je prilepil na svetovni splet, da bo prišel s kapo. Aha, dobro. Skratka, Gašper ima tako dobro kapo, Gašper, in Gašper ba je pride s kapo, to je vse, kar vem, kar mi je pač Gašper povedal, ostala dva pa mislim, da bosta tudi znala presenetiti, no? Super, Maja, je še kaj takega, kar morava povedati o samem tekmovanju, lahko pričakujemo tudi naslednje leto, zopet to tekmovanje? Jaz mislim oziroma si želim, celota naša ekipa si želi, da bo to tekmovanje postalo tradicionalno, da bomo vsako leto dobili najboljšega harmonikarja Golice, ki bo potem z veseljem nosil tale laskavi naziv in bo seveda tudi prišel k nam na Golico kakšno zaigrati in se bo ponašal s tem nazivom in z harmoniko celo leto. Pa misliš, da je to ena taka fajn odskočna deska dejansko, ne samo za te tri glavne finaliste, ampak tudi za ostale, da se dejansko predstavijo Sloveniji, ne vem, koliko od njih morda že celo kje aktivno sodeluje v kakšnem ansamblu, ja, ne? Mislim, da že eden sodeluje v ansamblu, nisem zdaj prepričana, karkoli bom rekla, bo mimo, to bo treba vprašati, torej super finaliste. Res pa je, da je to lahko dobra odskočna deska, če znaš potem zadevo maksimalno izkoristiti. Tudi naša televizija se bo potrudila, da bo medijsko zadeva seveda kar se da najbolj podprta oziroma zelo delamo na tem. Želimo si pa, da bo harmonikarjev vsako leto več. Jaz mislim, da je bilo letos glede na to, da smo organizirali prvič že veliko odziva. Jaz si želim, da bo tako tudi v bodoče in da bomo spoznali samo najboljše. Seveda, jaz pravim sama osebno, da ne šteje danes samo tisto, koliko si ti natančen pri tipkah, ampak koliko si všeč ljudem, kako se znajdeš. Skratka,
muzikantskih krogih, če lahko tako rečem, pravijo, koliko si ti na Turšček. No, pa misliš, recimo, da bo, zdaj sem eno idejo dobila, bi dejansko prišla recimo v poštev tudi kakšno recimo snemanje videospota za najzmagovalca. Ne vem, imajo najbolj tudi kakšno svojo skladbo ali preigravajo pravzaprav samo priredbe, kaj veš, kako večina svoje skladb še nima, delamo pa seveda na tem, da mogoče v prihodnjem letu nagrada tudi snemanje videospota, kakšne skladbe, skratka vse še v dogovorih, v pogovorih. To bomo dorekli jeseni, ko bo pred nami nova jesenska schema in nov razpis za najharmonikarje 2012. Super, Maja, hvala lepa, jaz predlagam, da se vzame zdaj mečkam pauze, potem pa seveda v nadaljevanju spregovorijo več o Pravzaprav o poslavljanju podaje za nekaj časa, ne? Tako da mečkan Maja verjetno vmes samo zadiha, je tako? Ja, da si malo spočijemo vsi skupaj. Maja pa dej, kar ti ne povej naslednji video spot. Bo tako pa jasno, no? Joj, zdaj si me pa našla. Tole je skladba z narečne popevke lanskega leta, tretje uvrščena in jaz sem vesela, da jo lahko poklonim vsem jagrom, skratka vsem lovcem, ki so včasih pri svojem opravilu, včasih pa tudi za šankom ob kakšnem kozačku, pa so potem žene hude doma. No, sicer pa vse podrobnosti v teleskladbi. Ja, tako midve z Majo Odelap sva nazaj. Spregovorili sva več o samem tekmovanju za najharmonikarja Golice. Verjetno ste zdaj vsi vse zvedeli, kar je bilo seveda potrebno, da izveste. Zdaj pa je čas, da z Majo spregovoriva tudi o Golici. Živo. Živo namreč gre za, pravzaprav za veliki finale, se bliža zadnja oddaja, ki bo zelo slovesna. Več o tem pa bo povedala seveda Maja, ne? Ja. Vsi se že zelo veselimo tega našega velikega zaključka. Skratka, naša oddaja teče do konca maja iz studija, 12. junija, torej to je pa nedelja, se pa dobimo v termah Ptuj. Skratka, 12. junija, zdaj si vsi pribeležite na koledar, če si še niste, se dobimo v termah Ptuj. Tam bo naša oddaja seveda potekala, uživo bodo ansambli in posamezniki igrali. Tam bomo tudi podelili harmoniko Vox, seveda super zmagovalcu, torej najharmonikarju Golice. Z nami pa bodo... Nekaj te moram pred se vprašati, stop, ja. Samečkan. To pomeni, če prav razumem, oni se predstavijo zdaj ta četrtek. Vmes glasujemo. Vmes glasujemo, kdaj, dejansko bodo rezultati šele 12. junija. Torej, nič se ne bo vedelo. Nič se ne bo vedelo do 12. Bo napeto. Bo napeto. Skratka, preko glasovnic, ki bodo v reviji Golice, tako kot smo že vajeni, in seveda preko številk, preko SMS glasov, bodo gledalke in gledalci glasovali. 12. junija dobimo zmagovalca. Tam bo znan zmagovalec, direktorica založbe Vox, Petra Švab, bo prinesla harmoniko in jo seveda podelila tistemu, ki bo najboljši. Torej, 12. junija, to je nedelja, ob 4. popovdne se dobimo v termah Ptuj, vstop je prost, zato ste tja vsi in res vsi povabljeni. Če se boste želeli že prej popovdan, dopovdan kopati v termah Ptuj, potem vas v reviji Golica, ki izide ta petek, čaka bon za 50% popust. Odlično, skratka, to se bom pa splača. Tako. Bom tudi tole izkoristila, tole delo. Vsi se bomo kopali. Bom še na dopusti zda, nemo. Prigledam se kopati, potem prejem pa še malo za petek maj. Jaz mislim, da bodo z nami tudi vsi ustvarjavci televizije Golica, Neža, tudi ti nekako povabljena. Vsi skratka, pridemo, hvala. Vse pridejo voditeljice, skratka, vsi bomo tam 12. junija. Z nami pa bodo tudi najbolj uspešni muzikanti, glasbeniki, ansambl Franca Miheliča bo zaigral in zapel v živo, potem tudi Navihanke, pa Veseli svatje, med drugim tudi ansambl Pogum, velik harmonikarski orkester Primoža Zvira bo z nami, pa skupina Zaka pa ne, Zreška pomlad, morda tudi Manca Špik, skratka, veliko gostov bo z nami, še nekaj jih se bo nabralo verjetno do 12. junija, skratka pa 12. junija je torej tista nedelja, ki se že vsi zelo, zelo veselimo. Samo prosimo še za lepo vreme, ker bo to na prostem. Sicer se bo prireditev za en teden premaknila na 19. junij, če bi bilo deževje v primeru slabega vremena. Ja. Drugače pa 12. junij, tam se dobimo in mi se bomo imeli fajn. Maja, 12. junija, torej se ti za nekaj časa poslavljaš z oddajo Golica v živo. Za koliko časa natančno, ki že veš, daj vas lahko zopet, seveda gledamo tebe in vse ansamble v živo. Meseca oktobra bo spet veselo in takrat se vrnemo prenovljeni, obnovljeni. Oddaja bo gotovo drugačna, ne bo več takšna, kot je. Seveda pa tista glavna nit oddaje ostaja, glasbeniki bodo tudi v bodoče želeli ali ne, igrali v živo. Lahko še kakšno presenečenje, že kaj veš, že kaj kujaš za naprej, kaj bomo lahko, v bistvu lahko mečkan izda, sam en mečkan še čepec, lahko no? Izdam samo to, da glasbeniki v prihodnji sezoni ne bodo samo igrali, ampak bodo tudi tekmovali.
V čem? No, ne v glasbi predvsem, ampak v drugih zadevah. Samo no, to. Zelo zanimivo, Maja, hvala lepa, da si nam tole vse razjasnila. Da mi samo povej, kaj boš pa delala ti vmes zdale? Torej med junijem, med sredino junijem in seveda do oktobra. Veliko je nastopov, veliko prireditev, skratka, malo bo treba pobegniti tudi na počitnice. Potem se vidimo na festivalu Graška gora poje in igra, še prej na koncertu Jodel Expressa, potem na festivalu Debeli hrib, kjer bodo tudi naše gledalke in gledalci lepo povabljeni. Pestro bo torej tudi čez poletje, ampak septembra ni počitka. Septembra pa že spet kujemo scenarije in ustvarjamo za oktobrske vdaje. Maja, želim ti seveda vsem tem času, da se tudi spočijaš, da se seveda še malo nadelaš, ne, ker si hiperaktivka, Maja taka je. In seveda uspešno ustvarjanje vdaje tudi vnaprej, pa seveda čudovit zaključek, ki se ga bomo seveda tudi mi v celotni režiji, oziroma res, vsi se bomo zbrali, pridemo te podpreti. Hvala lepa, Neža, in hvala lepa tudi za povabilo v vdajo ob desetih. In naj še naprej uspeva tako kot do zdaj. Hvala lepa, Maja. Ja, tako, dragi gledalci, mi pa si bomo zdaj pogledali še eno glasbeno sodelovanje. In seveda, Maja je zopet malo posodila svoj glas, ne? Tokrat se postavila v bok samemu Domnu Kumru. In gremo si pogledati pesem Nekoč bom jaz tvoj angel.